Živja! Za začetek bi ti povedala dve pomembni stvari. Najprej, vsakič, ko slišiš besedo kroži, se nagni in sprehodi v obliki elipse. Drugič, vsakič, ko slišiš besedo se vrti, se nagni in se zavrti okoli svoje osi. Saj bo šlo, kajne? No, pa začnimo. Poglejmo si tri dejstva o Zemlji. Zemljina os je nagnjena. Z rdečo črto je označen ekvator, ki Zemljo deli na severno in južno polobli. Slovenija se nahaja na severni polobli. Ker je Zemljina os nagnjena, je enkrat Soncu bližje severna, takrat je pri nas poletje, drugič pa južna polobla. Takrat je pri nas zima. Ker je Zemljina os nagnjena, Zemlja pa kroži okoli Sonca, imamo v Sloveniji letne čase. Jeseni lahko opaziš, da se dnevi krajšajo, noči daljšajo, da so sončni žarki vse manj topli in listje izgublja zeleno barvo. 23. septembra nastane jesensko enakonočje, takrat sta dan in noč enako dolga. Po zimi lahko opaziš, da so dnevi najkrajši, noči najdaljše, temperature pa nizke. Pogosto tudi sneži. 21. decembra nastane zimski sončni obrat. Takrat je dan najkrajši, noč pa najdaljša. Spomladi lahko opaziš, da se dnevi daljšajo, noči krajšajo, da so sončni žarki vse bolj topli in da na vejah poganjajo novi listi. 23. marca nastane spomladansko enakonočje. Takrat sta dan in noč enako dolga. Poleti lahko opaziš, da so dnevi najdaljši, noči najkrajše, temperature pa visoke. 21. junija nastane poletni sončni obrat. Takrat je dan najdaljši, noč pa najkrajša. Ker se Zemlja vrti okoli svoje osi, imamo na Zemlji dan in noč. Z bucko smo označili Slovenijo. Ko je Slovenija obrnjena proti Soncu, imamo dan. Ko se Slovenija Zemljo vrti stran od Sonca, se večeri. Ko je Slovenija obrnjena stran od Sonca, imamo noč. Ko se Slovenija Zemljo vrti proti Soncu, se dani. In ko je Slovenija Zemljo obrnjena proti Soncu, je spet dan.